Valentin Vodnik. Dramilo. Slovenc, tvoja zemlja je zdrava in pridnim nje lega najprava. Polje, vinograd, gora, morje, ruda. Kupčija, tebe, rede. Za uk si prebrisane glave, pa čedne in trdne postave. Išče te sreča, um ti je dan. Našel jo boš, ak nisi zaspan. Glej, stvarnica vse ti ponudi, iz rok ji prejemat ne mudi. Lenega čaka strgan rokav, palca beraška, prazen bokal.